Stavkovni shod tudi na novomeškem glavnem trgu. Mednarodno srečanje na Otočcu. Kakovost cokov in žgan vse večja. Lepo pozdravljeni. Jutri Slovenijo čaka ena največjih stavk v zgodovini, ki bo različno vplivala na življenje državljanov. Stavka 23 sindikatov javnega sektorja bo zagotovo najbolj prizadela starše, saj bodo vrata osnovnih in srednjih šol ter vrtcev, ki so se odločili za stavko, zaprta. Tako je ena od mamic Davi oddala svoje otroke v vrtcu v osnovni šoli Otočec, jutri pa bosta doma. Kako bo na dan stavke poskrbljeno za varstvo otrok, je bila sicer stvar dogovora med posameznimi zavodi in starši. V vrtcu Ciciban smo organizirali varstvo otrok v enoti Labot, kjer imamo tudi kuhinjo. Za tiste otroke, ki jih bodo starši pripeljali, bomo organizirali tople obroke in varstvo. Teh bo, sodeč po izjavah staršev do današnjega dopoldneva, zgolj 5 od 750, kolikor jih je vpisanih v vrtec. Kušer Ambrožičeva si to razlaga tako, da starši razumejo razloge za stavko. Ne gre le za plače, pravi, ampak bolj za ukrepe, ki se dotikajo dela z otroki, kot je ukinitev pomoči tistim s posebnimi potrebami, pravi. Druga stvar je porodniški dopust, plačilo porodniškega dopusta. Če se bo v resnici zadnje 3 mesece znižalo to plačilo, se zna zgoditi, da bodo starši, da bodo mamice odhajale prej v službo. In tukaj je zviden tudi en problem, kaj se bo zgodilo z vrtci, ko bomo začeli dobivati 9-mesečne otroke. Jutri se bodo torej starši morali znajti po svoje, razen če jim bodo v vrtcih in šolah zagotovili varstvo v nujnih primerih. To naj bi storila večina zavodov. Lahko ga propeljamo, samo mi ne rabimo varstvo. Drugače pa otroke mlajše sprejmejo. Kaj pa sicer mislite, no, ostal? Podpiram. Otroci bomo imeli počitnice. Izlet z očitom. Aha, kaj pa sicer podpirate to stavko? Jaz sem tudi javni uslužbenec, tako da načeloma podpiram. Večina šol in vrtcev bo tako za otroke, ki jih bodo starši pripeljali, kljub temu, da ne bo pouka, pripravila tople obroke. Največ težav zaradi stavke je torej pričakovati v šolstvu, bodo pa počasneje delali na drugih področjih javne uprave. Stavkajoči zahtevajo, da vlada umakne nepravične ukrepe, ki razgrajujejo socialno državo, da ohrani dosežene standarde kakovosti javnih storitev in ne odpušča ter znižuje plač javnim uslužbencem. O stavki so se zavodi odločili samostojno. Vam povem, da take enotnosti, kot je zdaj, še ni bilo. Za stavko se je odločilo skoraj vsi zavodi, podatek imam samo na enem zavodu, to je Razvojno izobraževalnem centru Novo mesto, ni bila sprejeta in pa nimam podatka z ene osnovne šole ter z ene srednje šole. Stavki se bodo pridružile tudi medicinske sestre v bolnišnicah in zdravstvenih domovih. Bodo se nam pa pridružile na shodu, ki imamo organiziranega jutri za 11:55 na glavnem trgu, sicer bo to miren, dostojanstven vzhod stavkojoči. Zatem bosta sindikata Novomeške bolnišnice in zdravstvenega doma pred slednjim pripravila še svoj vzhod. Na glavnem trgu pa bodo ob 12:00 tudi predstavniki območne organizacije Zveze svobodnih sindikatov, ki ostro nasprotujejo zniževanju socialnih pravic. Seveda, nižanje denarnih nadomestil za čas brezposelnosti in čas na porodniškem dopustu, enostranskim zakonitim posegom vremen pravic delavk in delavcev, ki so predmet kolektivnega pogajanja, to so plače, regres za letni dopust in vse to. V stavki sta se združila tudi policijska sindikata. Pomembno je pa to, policisti bodo izvali vse naloge, ki so zapisane v 84. členu zakona o policiji, se pravi varovanje premoženja, življenja, tudi nadzor prometa na koncu koncev, s tem, da smo dejansko apelirali na policiste, da za manjše prekrške opozarjajo. Na mejnih prehodih pa bodo najverjetneje zastoji, saj bodo policisti delo opravljali temeljiteje. Direktorat za gospodarsko diplomacijo na zunanjem ministrstvu, Gospodarska zbornica Dolenjske in Bele krajine ter mestna občina Novo mesto so danes na Otočcu pripravili srečanje s tujimi ekonomskimi svetovalci in veleposlaniki. Na srečanju so med drugim predstavili dejavnosti slovenske gospodarske diplomacije in iskali možnosti poglobitve medsebojnega sodelovanja. Da se podjetja
spoznajo z posameznimi ekonomskimi svetovalci in pa veleposlaniki iz držav, v katerih pričakujejo v prihodnosti večje sodelovanje in pa prodor na te tuje trge. Zunani minister Karel Erjavec je poudaril, da lahko država z gospodarsko diplomacijo okrepi gospodarsko rast, zato so oblikovali strateški svet za gospodarsko sodelovanje, ki bo usmerjal to diplomacijo, v njegovo delovanje pa bosta vključeni še gospodarska ter obrtna in podjetniška zbornica. Analiza črpanja evropskih sredstev v okviru regionalnega razvojnega programa za obdobje 2010-2012 ter lista 18 prioritetnih projektov, vključenih v novi izvedbeni načrt za prihodnja tri leta, sta bili osrednji temi rednih sej regionalnega razvojnega sveta in sveta regije v Novomeškem Podbrezniku. V izvedbeni načrt regionalnega razvojnega programa za jugovzhodno regijo v obdobju 2010-2012 je bilo skupaj prijavljenih 49 projektov, na prednostno listo uvrščenih 22, 4 pa so že zaključeni. Razpoložljivih sredstev je bilo za dobrih 19 milijonov evrov. Od tega je pravzaprav ena operacija oziroma ena nosilka odstopila, kar pomeni, da so pogodbe sklenjene za 17 milijonov 800 tisoč evrov. Od tega je trenutno 17,84 realizacija, kajti vse operacije so še v teku, se še izvajajo. Predvidoma do konca septembra naj bi se končali tudi ti projekti. Dobrih 11 milijonov 300 tisoč evrov evropskega denarja pa bodo namenili v uresničevanju 18 prednostnih projektov od 51 prijavljenih v okviru izvedbenega načrta za prihodnja tri leta. Naložbe bodo v polovičnem delu financirane iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Medtem ko drugo polovico mora vsak investitor zagotoviti sam. Se pravi, da če bi še več projektov uvrstili, bi bila ta vsota še manjša in ravno iz tega razloga smo se odločili za 18 prioritetnih projektov. Ostalih 33 projektov pa bo imelo prednost v prihodnjem izvedbenem načrtu. Sicer pa so občine in drugi nosilci projektov v jugovzhodni Sloveniji od skupnih 51 milijonov evrov za obdobje 2007-2013 doslej počrpali že približno 80% denarja. Krška občina velja za eno zglednejših pri reševanju romske problematike. Romi živijo v romskem naselju Kerino Grm, pa tudi v sklopu naselja Drnovo. Ena večjih težav romske populacije je še vedno zaposljivost. Jaz sem delal 12 let, sem bil zaposlen, potem se je podjetje razformiralo in sem bil ta prvi pol na spiske iz firme ven, ne, tako da zdaj sem pa doma. Več sreče ima Šarenka Hudorovac, ki obiskuje vzgojiteljsko šolo v Novem mestu, sicer pa dela v romskem vrtcu, ki od lanskega aprila deluje v Kerinovem Grmu. Fajn je, da imajo to v naselju, ker starši so ful navezani na svoje otroke in jih drugam nočejo pač nočejo jih dati še. In to je res fajn, da imamo v naselju, ker so tudi oni lahko z njimi, dok se otrok uvaja in pol, ko otroka nam pusti, lahko pride na okno pogledati, ker so res ful navezani. Ne? Sicer pa so v Kerinovem Grmu poskrbeli za podobno infrastrukturo, kot jo imajo v ostalih vaseh v občini, pravi podžupanja. To pomeni, da imamo stanovanjske objekte, seveda nekateri še pač niso uspeli legalizirati, da imamo vodovod, imamo elektriko. Princip kanalizacijskega sistema je predviden za lastnimi čistilnimi napravami, kar tudi že nekateri imajo izvedeno. V naselju imajo tudi večnamenski objekt, dodaja. Podobno je tudi na Drnovem. Ena stanovanjska hiša ima vodovod, ki je vsega začetka, tako da tudi ta del infrastrukturne se bo pač v sklopu naselja Drnovo razvijal. Je pa potrebno jim pomagati, da se bojo uredili individualne parcele in pa seveda lastništvo na zemljiščih, predvsem pa upis v zemljiško knjigo in pa tudi te objekte polegalizira. V terapevtski skupnosti TAV v Starem trgu ob Kolpi, ki že 6 let nudi zatočišče fantom, ki se borijo z odvisnostjo od prepovedanih drog, so načrtovali, da se bodo že to pomlad preselili v nov dom ob župnišču. A načrte jim je preprečil nedavni požar. Sicer pa to ni bilo prvič, da je zagorelo v tem objektu, ki ga fantje gradijo in urejajo z lastnimi rokami. Enkrat je strela udarila in je tukaj zagorelo v delavnici, tisto sem pogasil sam. Potem smo bili v Medžugorje, še enkrat zagorela delavnica, so ga pokazili gasilci. Polje enkrat, ko smo sveče delali, je tam malo zagorelo. Tudi sami posadili, pogasili.
Tudi četrti požar, ki so ga pogasili s pomočjo gasilcev, je nastal ob recikliranju sveč. Njegove razsežnosti so bile večje, a so že uspeli odpraviti skoraj vse posledice. Ja, vse ni res mogla, samo nismo pa mogli doma dokončati tako, kot bi želeli, ampak upajmo, da bomo do jeseni lahko ga uporabljali. Da se nesreče ne bi več ponavljale, je novomeški škof Andrej Glavan blagoslovil prenovljeni objekt in kip svetega Florijana, zavetnika pred požarom, ter svetega Jožefa, varuha družine. Gre za delo domačega umetnika Toneta Šegine, ki pogosto sodeluje s terapevtsko skupnostjo. Sadjarsko društvo Bele krajine je v sodelovanju z več partnerji pripravilo na domačiji Raztresen v Rimu že 10. ocenjevanje žganj in sadnih sokov. Sadjarji iz Bele krajine, pa tudi iz naravnih parkov Goričko in Risnjak na Hrvaškem, so v oceno prinesli 75 vzorcev, kar je manj kot lani. Sokovi so bili dobro ocenjeni, predvsem grozni sokovi. Pri žganjih tudi, žganja so bila precej dobro ocenjena, nekoliko nižje ocene pri likerjih. So žganja sicer malo slabše kot v letnikih, ker je bilo nekako sadje prezrelo in se praktično fermentacija začela že na drevesu v plodovih in tista prezrelost nekako za žganje ni primerna. Sicer pa belokranjski sadjarji menijo, da je ocenevanje doseglo svoj namen, saj se je kakovost tako sadnih sokov kot žganj zelo dvignila. Še vedno pa sadjarji oboje pridelujejo predvsem za lastne potrebe. Veliko ljudi na področju Bele krajine sokove pridelalo doma, tako da velike kupne moči strani belokranjcev ni, verjetno bi treba pa ponuditi sokove turistom ali jih plasirati na kako večje tržišče. Med sadnimi sokovi, v oceno so jih prejeli le 22, je bil najbolje ocenjen grozni sok družine Škof iz Dragomlje vasi. Z najvišjo oceno pa je strokovna komisija nagradila žganja in liker Franca Nemaniča iz Gornje Lokvice, ki je prvič podal oceno svojo Viljamovko in Jägermeister. Odlično so bili ocenjeni tudi mnogi drugi sokovi, žganja in različni likerji. Nekateri med njimi so dali na dobrodelno licitacijo in tako zbrali 505 evrov za potrebe bodočega belokranjskega dializnega centra. Z dializnim centrom smo pa že zelo daleč. Zdaj le smo dobili že soglasje vseh občin za uporabo prostora, kjer bo dializni center, to je nekdanja lekarna v Črnomlju. Odprt pa naj bi bil še letošnje leto, pravi Gašperič. Z licitacijo zbrani denar bodo namenili za dodatno opremo centra. V Dolenjskem farmacevtu pa so v sklopu tedna humanosti in prostovoljstva danes pomagali starejšim, med drugim v novomeškem domu starejših občanov. Kot prostovoljci so se priključili skupinam za samopomoč, kjer so pomagali pri spodbujanju malih sivih celic, prav tako pa pri razgibavanju. Tako smo imeli nekaj ugank, potem ene vaje za oči, neke številke. Skratka, bilo je nekaj, kar je za njih novo. Kot fizioterapeutka poznam delo, vendar vidim, da je za stanovalce zelo pomembno, da je isti pristop, ki jih imajo moje kolegice, nekoliko drugačen, popestritev za njih. Veseli so bili tudi stanovalci doma. Veseli smo, da smo tako obravnavani in da se tako trudijo z nami in da redno lahko vsak dan telovadimo. Zelo lepo se nam zdi, tudi na skupino prihajate dva redno in smo veseli, da jih imamo. Nam od zunaj povejo, kaj pa tako. Sicer pa stanovalcem še vedno največ pomenita topla beseda in prijazen nasmeh. Še ostajamo pri prostovoljstvu. V svoji 34-letni krvodajalski karieri je Anton Bregač iz Brezovice pri Šmarjeti to plemenito humanitarno dejanje opravil že 120-krat. In to že do svojega 53. leta starosti. Svoje prve krvodajalske akcije se spominja. To je bilo davnega leta 1978 v nekdanji jugoslovanski armadi. To je bilo v Vipavi. To sem se odločil zato, ker takrat so rekli, če daš kri, dobiš en dan. Ne? Dobro, in to se je nas veliko odločilo in smo šli. Za drugič so dali pa dva dni, ne? Isto v vojske. Ne?
Takrat so kri vzeli kar na enem dvorišču, vse je bilo bolj po domače, dodaja Bregač. Od tistega dne dalje pa redno daruje to življenjsko pomembno tekočino. To so bile torkove novice. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Najnižje jutranje temperature bodo od -2 do -3, najvišje dnevne od 11 do 16 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo spremenljivo do pretežno oblačno. Pogosteje bo deževalo v zahodnih krajih, proti severovzhodu pa bo večinoma suho. Pihal bo jugozahodni veter. V soboto bo oblačno s padavinami.